Dober dan. Danes je nov dan in novih 10 000 korakov. Odpravili smo se do jezera Fiesa, to je sladko jezero, in bomo naredili en sprehod do Pirana. To je umetno jezero, ki je nastalo v bistvu z odkopavanjem gline. Ker je pa povezano z morjem, se pa rahlo meša tudi slano vodo. Tukaj okrog tega sladkega jezera je pa tudi ena taka pešpot narejena, glih za enih 10 minut hoje pa ste okrog, glih za tak lahek sprehod. V tem jezeru najdejo vodne ptice svoje domovanje, pa gnezdišče, skratka, najdejo svoj mir. Ptice so našle svoj mir, mi ga bomo pa našli ob tej obalni poti od Fiese do Pirana, kjer prideš peš direktno v center Tartinijevega mesta. Je pa po mojem na tej plaži poleti kar gužva. Ta sprehajalna pot je pa zelo lepo urejena, široka približno kak meter in tudi ni naporna. Primerno je pa tudi za otroke, edino, kar je mogoče malo nerodno, ker ni vse skozi ugrajena. Tej kamnini, ki smo jo pa zdaj videli, rečemo pa fliš. Evo, to je plast laporja in peska. In to je cela taka stena. Kakor tudi vidimo, je ta kamnina zelo krhka in se pa tudi neprestano kruši. Mi imamo pa res en tak čudovit dan, taka slikovita pokrajina, pa pogled na Tržaški zaliv. Obiskovalcev je v tem zimskem času tudi zelo malo. Na dveh delih, če pa gledamo v smer proti Piranu, se pot malo dvigne, ampak ne prav dosti. V poletnih dneh zna biti mogoče malo vroče, ker glih kakšne sence ni, ampak danes pa ni tega problema. Evo, mi smo zdaj tukaj. Šli smo pa od jezera Fiesa po tej poti in 15 minut smo rabili do sem. Pa smo že v Piranu in tle že vidimo tudi piransko cerkev. Zdaj gremo še do razgledne točke, od koder bomo videli cel Piranski zaliv. Poglejte ta pogled na Piran, ma je čudovito, a? Zdaj gremo pa dol do Tartinijevega trga. V ta hrib je ratal kar vroče, tako da sem se kar malo slekla. 14 stopinj je, če ne, tle v Piranu danes. Zdaj gremo pa še na vrh hriba in do cerkve, od koder imamo z obzidja pogled na mesto Piran. Na drugi strani obzidja pa imamo pogled na morje in pa Tržaški zaliv. No, zdaj se bomo pa spustili nazaj v dolino, čist dol do obale. Te ozke uličice v Piranu so pa tlakovane s kamnom. To je pa še benetsko-gotska stavba s temi značilnimi beneškimi okni. Mi smo pa zdaj nazaj na obali in se odpravljamo mimo svetilnika.
do centra Pirana in pa do Tartinijevega trga. To je pa še maketa Pirana, cirkusa, vse do svetilnika. Sam poglejte, kako je lepo. Ta utrip obale, morje, sol, ribiški čolni, barke, mir, ta morski vonj. Ma veste, koliko je lepo. Tako, zdaj smo v centru Pirana in to je Tartinijev trg in ta spomenik je zgodovinskega pomena. Ampak ne bom vam zdaj o zgodovini in Tartiniju. Saj vsi vemo, da se je rodil v Piranu in da je bil skladatelj in violinist. Tam v ozadju pa se vidi zvonik, ki je visok 50 metrov. Tej stavbi pa reče Benečanka in je najstarejša ohranjena hiša na trgu in odkar se jaz spomnim, je bila vedno rdeče barve. Pri obnovi približno 5 let nazaj so pa zgodovinarji zagovarjali dejstvo, da je bila Benečanka ob izgradnji svetle opečnate barve in da mora tako barvo imeti tudi danes. In tako smo zdaj po 60 letih prišli ponovno na prvotno barvo. Mi bomo zdaj še poiskali eno restauracijo za nekaj pojesti, za eno kosilce in potem bomo šli še naprej. Zdravje. Čin, čin. Zdaj smo se malo krepčali, zdaj gremo še malo na sprehod in potem proti avtu nazaj. Ko gremo pa tukaj po notranjih ulicah Pirana, pa vidimo, da je ogromno stavb, ki je potrebnih kar poštene obnove. Tako da dela je še kar precej tudi v Piranu. Tako, zdaj se vračamo proti avtu, imamo 1 kilometer, se pravi enih 15 minut, tako ob obali. Sam pogledajte to čistino na morju, koliko je lepo, kakšen mir. Ena sama ladica tam sameva nekje na sredini, ma prav se mi zdi, da je fotka za razglednico. Pa nobenih ljudi, nobenega ropota, tudi v centru Pirana, kakšen mir je bil. Ja, verjetno je pa v poletnih mesecih marsikaj drugače. Tako, to bi bilo za danes vse. Hvala za pozornost, pejte tudi vi na kak sprehod, bodite fajn in se vidimo. Čau, čau!